Lep dober večer vsem skupaj. Izkoriščam to priložnost najprej, da čestitam novemu predsedniku Republike Slovenije, gospodu Borutu Pahorju. Dosegel je zelo odličen in prepričljiv rezultat. In moje zahvalo gre njemu še posebej zaradi tega, ker je v soočenju v tem drugem krogu govoril tudi stvari, ki niso bile popularne, so pa potrebne. In je dobil podporo volivcev kljub temu. Želel bi se kot predsednik vlade zahvaliti vsem državljankam in državljanom, ki so danes prišli na volišča. Volilna udeležba je bila v drugem krogu niže kot v prvem, kar je na nek način razumljivo. Ni bila tako bistveno niže, kljub temu pa nižje od 50%, tako kot v prvem krogu, in to seveda ni dober znak. Mislim, da bomo morali to vsi skupaj, celotna slovenska politika, vzeti izjemno resno in v prihodnosti predlagati korake, ki bodo polnili zaupanje ljudi v to, da je možno probleme reševati preko demokratičnih institucij in da je seveda za ta cilj potrebno narediti tudi spremembe, za katere smo mogoče še pred meseci ali leti verjeli, da nikoli ne bodo potrebne. Mislim pa, da je danes situacija v državi takšna, da je potrebno na tem mestu ob zaključenem drugem krogu predsedniških volitev izreči zahvalo tudi odhajajočemu predsedniku dr. Danilu Türku za vse, kar je dobrega storil v svojem petletnem mandatu. Hkrati pa mislim, da je potrebno v situaciji, v kateri smo, apelirati tudi na tiste, ki so ga podprli. Dr. Türk je dobil preko 220 tisoč glasov. To so glasovi ljudi, ki v Sloveniji štejejo tako kot glasovi tistih, seveda, ki so glasovali za zmagovitega kandidata. Hkrati pa se je potrebno zavedati, da so v podporo kandidatu, ki je danes sicer volitve izgubil, stopile nekatere velike stranke v Sloveniji, oziroma eno od teh, pravzaprav največja stranka v slovenski opoziciji, in tudi sicer osebnosti, ki imajo v slovenski javnosti in v slovenski politiki, ne glede na to, kje so, v ospredju ali kje druge, veliko teže. Torej, moj apel z tega mesta gre tudi na njih. Volitve so končane, jaz upam, da bo ta napetost, ki je dodatno vnašala določeno nervozo v državo v zaključku, ali po finišu drugega kroga predsedniških volitev, vsaj nekoliko popustila in da bo ne samo vlada, ampak da bomo vsi tisti, ki se trudimo za to, da Slovenija izide iz krize, dobili vsaj nekaj manevrskega prostora za normalno delo. Rečem z tega mesta, da kar se tiče mandata te vlade ali pa mandata predsednika vlade, je ta vedno na razpolago. Samo 10 podpisov je potrebnih in lahko v Sloveniji dobite začetek postopka in novo vlado, to se je že veliko krat zgodilo. Mandat vlade, ki ima največ odgovornost, je v tej državi najmanj zaščiten. Predsednik države, poslanec državnega zbora, državni svetnik, župan občine, občinski ali mestni svetnik, ima mandat za 4 ali 5 let in je pravzaprav ta mandat nedotakljiv. Mandat vlade ali pa mandat predsednika vlade ni takšen. V zvezi s tem, s to nedotakljivostjo nekaterih mandatov, tudi sodniških, bo glede na to, v kakšnem stanju smo, potreben temeljit razmislek in v prihodnjih dneh bomo podali nekatere predloge za spremembe v slovenskem političnem sistemu, ki bodo odgovarjali na te izzive, ki so danes pred celo državo. V zadnjih 2 tednih so verjetno še zadnji skeptiki, ki niso verjeli,
da je Slovenija ne samo v ekonomski, ampak tudi v politični krizi, verjetno spremenili mišljenje. Torej, v prihodnosti in to v kratkem času, v bližnji prihodnosti, so nujni ne samo ekonomski ali pa finančni protikrizni ukrepi, ampak tudi predlogi in uveljavitev teh predlogov za določene spremembe v slovenskem političnem sistemu. Brez tega ne bomo odpravili blokad in brez tega tudi še tako velik trud in še tako dolga pogajanja in še tako dobra volja novega predsednika države ne bodo veliko pomagali. Na splošno v javnosti velja, da je Slovenija država parlamentarne demokracije. Po izkušnjah v prvih mesecih tega mandata lahko rečem, da je Slovenija bolj država sindikalne demokracije. Ključni ministri te vlade so večinoma na poti med Brusljem in pogajanjem s tem ali onim sindikatom in potem še v parlamentu, kjer predstavljajo ali zagovarjajo različne ukrepe. Časa za resno operativno delo pravzaprav zmanjkuje. Na ta način ni možno delati niti v normalno, niti v dobrih časih, kaj še v časih, ko vsak dan terja vedno nove in nove odgovore. Želel bi se na tem mestu dejansko obrniti pravzaprav na vse, ki so danes prišli na volitve. Že pred dnevi sem dejal, da vsak, ki pride na slovenske ulice in trge zato, da izrazi bolj si protest proti vladi, proti predsedniku vlade, proti temu, kar misli, da je narobe, nameren način, ali se zavzame za nekaj, zasluži priznanje aktivnega državljana. Tista manjšina, žal, volivk in volivcev, ki je danes prišla na volišča, zasluži dvojno takšno priznanje, ker v demokratični državi, kjer se odnosi med ljudi, med skupinami, med interesi, pač urejajo z glasovanjem in se na ta način blažijo tudi konflikti, je to edini civiliziran način za reševanje problemov. In kot že rečeno, pred celotno slovensko politiko, mislim pa, da pred celotnim aktivnim državljanstvom te države, je, da v prihodnih tednih ali mesecih predlagamo in dejansko sprejmemo takšne popravke našega političnega sistema, ki bodo omogočili, da se blokade, ki so danes praktično vseh vejah oblasti, največje pa v sodni, odpravljajo v realnem času in da ne bo od socialnega položaja ali od poznanstev ali moči posameznika odvisno, ali bo do svoje pravice prišel v dveh, treh, štirih, petih, desetih letih ali pravzaprav nikoli. Torej, izzivi, ki so pred nami, so večji od tako imenovanih finančno-ekonomskih. Mislim, da se danes vsi zavedamo. Upam, da tudi večina tistih, ki danes niso prišli na volišča, mogoče je tudi kdo na ta način želel izraziti svoj protest, prav gotovo, ker smo tudi take glasove slišali. Ampak seveda, v tem ni rešitve. Torej, pred nami so odločilni tedni. Slovenski parlament mora sprejeti nekatere ključne odločitve, nekatere odločitve, ki so bile že sprejete in so izjemno pomembne za slovensko prihodnost, morajo biti uveljavljene. Po drugi strani pa se moramo spopasti tudi z vprašanjem, za katere se je še na začetku mandata te vlade ali tega parlamenta zdelo, da bodo pa čakali boljše čase. Se pravi, gre tudi za reformo našega političnega sistema, ki mora omogočiti, da bodo blokade odpravljene in da to, kar se danes zdi nemogoče, postane realno in da Slovenija postane ne samo pravna, ampak tudi pravična država. Hvala. Predsednik vlade, v petek je bil uporabljen vodni top. Kaj je naslednje sredstvo? Strelno orožje proti ljudstvu. Ne, sem prej prednje do te uporabe, ki obžalujem,
prišlo, zelo jasno povedal, da bo slovenska vlada branila pravico ljudi do mirnega zborovanja. In slovenska policija tudi s tem žal, ko je uporabila vodni top, branila pravico slovenskih ljudi do mirnega zborovanja, ker je bilo to sredstvo uporabljeno proti tistim, ki so želeli mirno zborovanje preprečiti in, kot so dejali protestniki, ukrasti tudi to pravico. Žal. Lejte, leta 1988 je bilo na Roški pa na Metelkovi ogromno več ljudi, pa je bilo mirno zborovanje. Zdaj se to spremenilo nasilno delovanje, ampak to nekaj pomeni, to pomeni, da ljudje niso zadovoljni, ne? No, to, kar se je v Sloveniji dogajalo z mirnimi protesti, in tudi to sem že povedal pred dnevi, je nekaj, na kar smo lahko kot narod izjemno ponosni. Mi smo velike zgodovinske spremembe dosegli pravzaprav na miren način. Na koncu, ko smo bili napadeni, smo se morali žal braniti tudi z orožjem, ampak do demokratičnih sprememb v Sloveniji je prišlo na miren način. Tudi za voljo poguma, pa tudi visoke kulture ljudi, ki so se zbrali na Kongresnem trgu, pa na Roški, pa tudi na drugih slovenskih ulicah in mestih v času slovenske pomladi in kasneje. Tako da naj bo to zgled tudi za izražanje protestov ali takšnih ali drugačnih zahtev v prihodnje. Na miren način, dostojanstveno se da bistveno več doseči kot z nasiljem. In meni je opogumna ta reakcija, ki se je zgodila v petek, pa potem od petka naprej, ko je bila ta obsodba nasilja ponovno malo da ne tako enodušna, kot se je to zgodilo po zlorabi tistih študentskih demonstracij, ko je bil poškodovan slovenski parlament. Zdaj pa, če želi še kdo, drugače bomo midva imela. Mislim, midva lahko nadaljuje potem po sebi. Gospod predsednik, to svojte še eno vprašanje. Kako bi procenite bogajalski prostor sa kompromis, sa sindikatima, s opozicijama, da bi sprečili referendum o slaboj banci i o državnom holdingu? Slovenska vlada je oba zakona oziroma rešitev za oba problema predlagala julija pred parlamentarnimi počitnicami. Takrat je bil sklican sestanek vseh parlamentarnih strank, kjer smo na predlog opozicije podaljšali rok za usklajevanje in sprejeli tudi drugačen koncept, kot ga je vlada v začetku predlagala. Tako da vlada je dala pogajanjem pravzaprav več časa, kot ga je bilo na razpolago in obžalujemo, da je na koncu prišlo do blokade, da bo verjetno ustavno sodišče odločilo o uveljaviti obeh zakonov, ki jih pa Slovenija nujno potrebuje. Če bi se v naslednjih parih tednih vrstili referendumi oziroma bilo jasno, da bo začetek naslednjega leta zaznamovan z referendumskim odločanjem, potem si Slovenci z eno roko podiramo tisto, kar gradimo z drugim. In jaz trdno verjamem, da do teh blokad ne bo prišlo in da se bo dalo naprej. Hvala lepa.